Preko Marije k Jezusu, hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Z to mislijo bomo začeli tolično oddajo pri naših prijateljih Slovencih v Italiji in lepo pozdravljam njihovega svetišča gospoda Antona in Boga živi v naši domači oddaje Pod poti. Hvala lepa. Vesel sem, da ste izbrali tudi naše zamejstvo oziroma Slovence v Tržaški pokrajini. Da bi morda malo povedali o našem življenju, o našem situaciji in tudi o verskem življenju. Hvala lepa. Ali se lahko našim gledalcem oddaje Pod poti predstavite? Moram pa še našim gledalcem povedati, da prav na njihovo željo sem danes jaz vaš gost. Me veseli, da če je to na željo prav poslušalcev, toliko lepše. Torej, kako naj se predstavim? Prvo, jaz nisem Primorc, ampak sem tipičen Ljubljančan. In živel sem v mladosti v župniji Kodeljevo v Ljubljani. Seveda tam sem živel v stiku s Salezijanci in to me tudi potem opredelilo za duhovniški poklic oziroma izbiro, da sem šel tudi k Salezijancem. Seveda globi temelj pa je bila naša družina, ki jo je nekje zaznamovala tudi nesreča očeta, ki na delu izgubil obe noge, pa potem kljub temu vzel življenje v roke in ga popolno obvladal in znal živeti tako, da je lahko potem ustvaril ne samo družino, ampak tudi potem si izgradil hišo, je vozil avto, torej vzel življenje v roke, se ga ni ustrašil in to je bil dober zgled nam otrokom, da moramo življenje tudi mi vzeti z vsemi težavami, znati premagovati vse in niti vedno cilju naproti. Kako vas je pa Bog poklical v vaš lep duhovniški poklic, je tudi težak, da ste se odločili za red Salezijancev? No, kot sem že omenil, je to, da sem šel k Salezijancem, je gotovo pogojeno, da sem bil na Salezijanski župniji, oziroma takrat še Kodeljevo ni bila župnija, ampak Salezijanci so vodili to cerkev. In v stiku z njimi si dobil veselje, do dela z mladino. Seveda je bil pa temelj v družini, če ne bi bila oče in mati globoko verna, če ne bi se zavedala svojih korenin verskih, tudi tisto verjetno ne bi prineslo sadov. Oboje, potem združeno skupaj z duhovniki, ki so bili takrat, veselje, ki so ga imeli v odnosu do nas mladih, v tistih težkih časih, po letu 50, recimo, do leta 60, so znali nas povezovati, tudi nas peljati kam. In to delo, to lep način odnosa duhovnika do mladih je nekje me potem pritegnilo, da sem najprej začel razmišljati o duhovničnem poklicu in potem tudi nekje izbral salezijansko pot prav zaradi dejstev, kot sem jih že omenil. Kdo je bil vaš ustanovitelj? Kakšna je karizma vašega dela in reda? Torej, jaz sem Salezijanec. Pomeni, da marsikdo, čim sliši to besedo, ve, bil je tudi ustanovitelj. To je sveti Janez Bosko. Duhovnik je v 19. stoletju delal v mestu Turin,
videl stisko mladih in se njim popolnoma posvetil. Potem si je pridobil svoje sodelavce in s tem je ustanovil družbo, ki naj bi skrbela za mlade, predvsem tiste, ki so iz nižjih slojev in so bolj zapuščeni. Danes morda te zapuščenosti materialne malo manj, je pa toliko več te duhovne zapuščenosti in zato Salezijanci imajo prav to karizmo, da delajo z mladimi in da jim kažejo pot k veri v življenje, pa tudi jih pripravijo na konkretno vsakdanje življenje v družbi, da postanejo pošteni državljani in dobri, globoki verniki. No, Salezijanci imamo kar več postojank po Sloveniji in eno od teh postojank je tudi tukaj na Tržaškem. In nas tukaj trenutno je 5 salezijanskih duhovnikov in upravljamo 5 župni. Poleg tega imamo še upravo Marjanišča. In v tem vidiku lahko rečem, da nekje imamo skoraj polovico zdajšnjih duhovnikov je salezijanskih. In če bi trenutno mi odmanjkali, ne, bi se čutila velika praznina pri upravljanju župni, pa tudi z delom z mladimi, kajti drugih duhovnikov trenutno ni na vidiku in ostale bi župnije prazne. In zaradi tega se še toliko bolj zavedamo tukaj našega poslanstva, da bi pomagali tem ljudem na prepihu med zahodno kulturo, ki smo jo mi prej čutili ta tsunami kot pa v Sloveniji, pa tudi v Sloveniji se zdaj že čuti te negativne vpliva zahodne kulture, da bi potem ohranili in vero med našimi ljudmi in tudi, da bi se zavedeli svojih korenin in da bi ostali verni. No, v tem vidiku, prav zaradi tega, bo tudi k nam bodo prišle Donboskove relikvije, ki bodo letos v maju potovale po Sloveniji. Kajti ta naša skupnost salezijanska spada pod ljubljansko provinco ali inšpektorijo. In zato bodo tudi prišli k nam. Ne, niso prišli takrat, ko je strani v času Italije ali pa strani italijanskega dela, ker mi ne spadamo pod italijansko provinco, ampak pod slovensko. Tako se bomo tudi mi potem povezali v duhu z tem našim ustanovnikom in da bi, ko bo ta duh navduhoval naše ostale salezijance in vse pomočnike in sotrudnike in sodelavce za delo z mladimi, da bo nekaj tega ostalo tudi tukaj pri nas v Tržaškem, kajti tudi na Tržaškem se čuti velika potreba, da bi mladim dali in versko in narodno identiteto. Sedaj vas, gospod župnik, prosil, da poveste, kaj vse vi delate, ste župnik, upravljate župnijo in tako naprej. Tako je. V prvem redu sem župnik. Namreč to sem že na tej župniji več kot 36 let. Ta župnija je lansko leto postala tudi nadžupnija. In to iz tega razloga, ker so v italijanskem delu postale 2 župnije nadžupnije, in Škof je želel, da tudi slovenska stvarnost ima ta častni naziv nadžupnijo. In tako je naša župnija postala nadžupnija. Čeprav ta titul se zdaj toliko ne uporablja, da se reče, ti si nadžupnik, ti si nadžupnija, ampak je pa uradno, od škofije je to potrjeno. Poleg tega je ta naša cerkev župnijska tudi Marijino svetišče. Namreč, ta cerkev je prej robarsko svetišče kot pa župnija. In če gledamo zgodovino, bomo vedeli, da že od leta 1300 je bila ta posvečena, tukaj posvečena cerkev Marije in torej je bila romarska pot prej kot pa župnijska, ker župnija je nastala mnogo pozneje. Res sem tudi škofov vikar in to zadnja leta, ko je gospod škof želel, da nekdo prevzame to službo. Prej je bil pred mano dolga leta gospod monsignor Bončina Franc. Zdaj sem prevzel na njegovo izrestno željo, čeprav sem se malo odtefal, ker je to kar odgovorna služba. Namreč škofov vikar za Slovence, za slovensko stvarnost.
Tako se škof nekje posvetuje vedno z menoj in nekako smo v stalnem dialogu glede naše problematike, naše stvarnosti. In to ti seveda poleg ostalega dela tudi kar nekaj časa vzame, ker problemi so povsod in jih je treba reševati, še posebej zdaj, ko je vedno manj duhovnikov, kako bi zapolnili vse naše težave, luknje, da bi v župnijah bila slovenska maša, da je teče redno veruk in se druge stvari. Poleg tega sem res tudi še dekan in dejansko bi rekli, to se skoraj zdaj poklapa, ker prej sem bil že izbran kot dekan in potem bi šla še ta služba škofovega vikarja. Je pa ena zanimivost. Namreč, tukaj imamo mi svojo slovensko dekanijo. Mi nismo povezani, da je bilo pol duhovnikov italijanskih, pol slovenskih, ampak po slovensko dekanijo spada vsa slovenska dejavnost. To pomeni od Krasa, po Trstu in v Bregu. To potem še malo nadopolnil. Namreč, ko gledamo celotno našo stvarnost, je to izrednega pomena, tako da mi se sami srečujemo, sami načrtujemo in vedno lahko govorimo v slovenskem jeziku. Če bi bilo pa drugače, bi bilo vedno v italijanskem, ker če je dva duhovnika italijanskega zato mi ne bi mogli nekje govoriti v svojem jeziku. To je ena stvar, druga stvar pa zdaj res lahko načrtujemo in tudi sami sebi smo odgovorni, če določen stvari ne uspemo narediti, nikomu ne mora reči, oni so krivi ali karkoli. Imamo neko slovensko avtonomijo, ga rečemo, ker nas je ta škofija nam je dala to možnost in lahko tudi potem iz tega vidika tudi se upravljamo, organiziramo in podobno. Sem pa tudi res ravnatelj ali upravitelj Marijanišča, to je osrednja slovenska ustanova, ki je škofijska last oziroma delno avtonomna, ki je rečemo posebno v italijanskem jeziku ente di culto. Je ima svojo pravno osebo in obenem je tukaj središče vsega našega delovanja, celotnega dekanijskega, karkoli se cerkvenega večjega organizira za celotno našo stvarnost, je v Marijanišču, ker je lep prostor, ker je veliko dvorišče in tudi hiša je velika. Poleg tega imam že tudi od leta 76 nekako, kolikor pa skušam delati med mladimi, še posebej pa med skauti in sem tudi bil ves čas skautski voditelj duhovni na Tržaškem. To so te neke osnovne moje delo. Moram pa še nekaj dodati, da sem več kot 20 let poučeval tudi na višjih šolah, to pomeni na srednjih šolah, predvsem na trgovske akademije, to bi pri nas rekla ekonomska, nekaj podobnega. In takrat je bilo na tej šoli čez 400 dijakov in sem učil verug. Nekaj sem pa tudi na klasični učil tudi filozofijo, tako da razpon je zelo širok od šole, dela z mladini, počitnice, organizirane tabore in podobno. Toliko. Naj začnem pri lepem taboru. Kako bi predstavili svojo nadžupnijo? Da. Ko človek sliši, da je nadžupnija, bi mislil, da je to strašno velika. In župnija ni velika. Še posebej ne za tega v narekovajih, ker so nam jo po vojni polovico ukradli. Ker je ostala onkraj meje in spada pod Dutovlje. Tako da naša župnija zdaj ni velika, ima pa izreden simboličen in zgodovinski pomen. Kot sem že omenil, na tem kraju je bila že cirka leta 1316. Še prej pa imamo prvo omembo tabra kot trdnjave in prej se ne ve, ali je bila kakšna cerkvica ali kapelica. Leta 1911 piše, je bil ta tabor zidan. No, ta letnica 1316, ki je tudi zapisana na pergameni, da je tukaj cerkvica, je zanimiva, ker je istočasno so opisane še nekatere vasi na tej pergameni. In te vasi imajo še danes ista imena kot nekoč pred, torej leta 1300, torej rečemo pred 700 leti. Ne? To pomeni, da že Slovenci so takrat tukaj močno bili, vasi so bile iste, z istimi imeni. No, župnija se je pa začela potem, sam tabor je potem naslal, dejansko dokončno bil to ime v času turških upadov.
kajti to je bila utrjena cerkev, najbolj zahodna utrjena cerkev proti Turkom. Zato tudi danes ima, se imenuje to Tabor. Potem pa ljudje so bili vezani na nadžupnijo, veliko življenje, prav faro bi rekli, na Tomaj. In Tomaj je bil daleč in ljudje, ko jih je bilo vedno večje, župnija se je, ali te vasi so se širile, so bile večje, so želeli imeti mašo tukaj, blizu, v tej cerkvici. In so dejansko dobili svojo kaplanijo. In leta 1764 je bila dodeljena, prišel je duhovnik kot kaplan in takrat so se začele pisati tudi knjige in neke zgodovina, tako da imamo krstne knjige in tako od leta 1700. Župnija pa potem nastala 100 let pozneje, 1854, in takrat je postal prvi samostojni župnik in župnija samostojna. Namreč zanimivo je, da v tistem času, ne vem, je bila ena posebna tendenca, da so te velike pražupnije razdelili in iz njih nastalo zelo veliko manjših župnij. Po celem Krasu, recimo, ne? In tudi drugod. Še eno bi stvar bi omenil glede župnije. Lansko leto smo praznovali tudi 500-letnico obstoječe cerkve, enega dela zdajšnje cerkve. Namreč tista prva je bila v potresu 1511. podrta in potem so zelo hitro dogradili novo in 512. leta je bila že ta cerkvica posvečena in posvetil je Škofu Novo, ki je zelo znan še posebej zaradi povezave z Trubarjem. No, drugi del podaljšanji, ki je zdaj, je pa nastal prav takrat, ko je so ustanovili kaplanijo, da so ljudje imeli tudi prostor za svoje versko delovanje. To je v glavnem kratek obliz zgodovinski, ne? Marijino svetišče, kakšna je zgodovina tega lepega svetišča, pomen romanskega dejavnosti oziroma romanja za današnji čas? Ja, to celko, ko sem že omenil, je bila prej svetišče kot župnija. Še posebej je veliko zapisanega v 19. stoletju, ko so se tukaj zgrinjale velike množice ljudi, so imeli tudi velika, tudi narodna zborovanja. Tako da se je znalo včasih zbrati od 5 do 10 tisoč ljudi. Torej, je Repen Tabor predstavljal za tukajšnje ljudi vedno simbol vere in slovenske pripadnosti. Tudi zdaj je ta cerkev romarsko svetišče. In prav lansko leto je prav tako škofija dala tej cerkvi posebno čast, namreč ta cerkev je postala tretje Marijino uradno škofijsko svetišče. Prej je bilo romarsko svetišče tako, ampak ni bilo pa uradno, kateri prav škofija vabi uradno, da tukaj naj se ljudje zbirajo, še posebej Slovenci, in naj jih ta cerkev povezuje, seveda ne samo cerkev, ampak simbolična Marija in preko Marije, ki smo vsi vabljeni k Kristusu. Tukaj imamo glavni shod, je 15. augusta, to je že stara tradicija. 15. august, namreč zakaj? Ker je cerkev posvečena Marijo Vnebovzetje. In takrat se zgrinjajo potem tukaj množice ljudi. Zadnja leta, saj zadnjih 30 let, imamo to malo bolj razširjeno, tako da imamo in verski, in kulturni vidik, in tudi obliko združevanja, tudi bratskega srečavanja. Tako imamo nekaj dni kulturnih prireditev. Na sam praznik, Marijin praznik, pa imamo dva velika shoda. Zjutraj ob 10. in popoldne ob 17. uri. Ponavadi pride vedno zjutraj tržaški škof, popoldne pa se zberemo vsi slovenski duhovniki in nekako slovesno potem praznujemo ta praznik in s tem povežemo tudi vse naše Božje ljudstvo. Kar je zanimivo je to, da je bila tu nekod že tradicija, da so po cesti, ko so romari hodili, so kaj ponudili, ki so prihajali peš ali kakšni malo bolj premožni z kakšnimi vozovi ali jih je kdo pripeljal. In na poti v hrib so jim potem kaj ponudili, ali kaj za popiče, da vročina, ali kaj kakšen sir za pojesto, ali kaj podobnega. In ljudje so potem želeli, da bi to tradicijo
ohranili, da se ne bi zgubila. In tako smo tudi potem skupaj z ljudmi načrtovali, da bi to prevzela župnija in po maši, da bi župljani delili oziroma dali ljudje možnost, da se okrepčajo z kraškimi dobrotami. Tako, ko je konec svete maše, potem ljudje še ostanejo uro, dve ali pa tri, se dajo mize vse povsod in ljudje so v prijetnem medsebojnem srečanju, tako da lahko, da ne odide vsak, se porazgubi. To velja tako za jutranjo srečanje, potem se vse pospravi in zopet pripravi, ker prostor je majhen, za službo Božjo in po službi Božji, ki je vedno zunaj, ni v cerkvi, ker v cerkev ne bi šlo toliko ljudi, bi večina bila zunaj in ne bi mogla sodelovati. Naredimo enako in to potem ljudje po petih litanijah ostanejo in se lahko še dolgo večer, brez vsake glasbe v tišini, se lahko pogovarjajo, gre obiskati cerkev, malo zmolijo in tako da je eno posebno vzdušje na ta 15. august. Je pa potem še ena zanimivost, da pa župnija kot taka je pa posvečena svetemu roku. Sveti rok je pa takoj naslednji dan. Samo sveti rok je vedno v senci Marijinega praznika, pa župnija še vedno praznuje, tako da bomo si dan tudi zelo slovesno bogoslužje in tudi ljudje, posebno domačini, na 15. august pride večina tujcev, ne? 15. august pa zelo radi pride domačini tudi zvečer, da se usedajo in se kot skupnost potem poveselijo ob tem prazniku po sveti naritvi, ne? So pa vedno taka druženja tudi zelo pomembna za ljudi, da se tudi ker jih so verjetno razdeljeni, jih tudi poveže, ne? Tudi. Proti prazniki, recimo, ne, in ta, kot je sveti rok, tudi ljudje, ki so morda, bom rekel tako, tudi političnega ali drugačnega nazora v življenju konkretno različni, tukaj jih mnogokrat ta praznik in take stare tradicije verske zopet povežejo in tako človek lahko zopet začuti, da so neke stvari, ki nas delijo v konkretnem življenju, so pa nekatere druge stvari, ki nas lahko povezujejo, posebno tiste, ki gredo čez vsakdanje življenje, vsakdanje interese, ko pogledamo v večnost, da se pa zopet lahko vsi skupaj srečamo kot brati in sestre. Na župnijskem listu se opazi, da imate vsak dan sveto mašo v slovenskem jeziku, verjetno so tudi ostale dejavnosti, kot so verouk, in tako naprej, tudi utrip župnije. Kakšen pomen pa ima Božja beseda v domačem jeziku za vas, Slovence, pri Italiji? Ja, mislim, da morda še malo ta slovenska beseda še malo več, kot pa imam v Sloveniji. Ko imaš ti že vsega in si v to potopljen, niti ne čutiš, da imaš neko bogatstvo. Tukaj, ko si na prepihu, pa začutiš, kaj pomeni lahko tudi slovenska beseda? Slovenska beseda, ki jo govoriš med tistimi, ki jih imaš rad. In slovenska beseda, ko jo lahko izgovoriš tudi v odnosu do Boga in med svojimi soverniki. Seveda to ne pomeni, da tukaj ne uporabljamo tudi italijanskega jezika v odnosu do Italijanov. Ampak, ko se mi izražamo v cerkvi v odnosu do Boga, je to pravo bogatstvo. In tukaj ne poudarim, da vse naše župnije so slovenske in imajo slovensko bogoslužje. Nimamo dvojezičnega bogoslužja. Le občasno, ko se zmenimo, posebno tam, kjer je veliko Italijanov in kjer je tudi že italijanska maša zaradi tolike prisotnosti priseljenih, potem se občasno naredi kakšna skupna maša, ki je dvojezična. To je tudi zelo lepo. Ampak pomembno je, zakaj je pomembno, da imamo vse v svojem jeziku. Prvič zato, da lahko s tem gradimo svojo kulturo, svoje petje, svoje besede. Pri nas ni to maša, ki je, kot imajo društva, vsake toliko časa nekaj nastop. Pri nas je slovenska beseda teče vsak dan in je uradno to. Nedeljska služba Božja je v slovenščini, je slovensko petje. Danes, recimo, ljudskega petja, kot se poje v cerkvi, v vaseh ni nikjer več.
Pustimo zdaj, da po osebi se pelo navadno ljudsko petje, imamo pa crkveno petje, pomeni ljudje, ki pojejo še vedno, so večinoma v cerkvi, imamo veliko pevskih društev, ampak tistega petja, kot je nekoč bilo po vase, to je nekaj zginost, ker enostavno televizija in to ne zbira več ljudi, ampak jih je oddalila, nekoč so se pa ljudje zbirali v večeri, so radi prepevali, tega ni več. Torej, če hočemo neko ljudsko petje, ker ljudje še kot celota pojejo, večinoma samo še v cerkvah. In potem vse naše župnije nekje vodijo, so povezane s človekom od rojstva do smrti. In dejansko to je vse v slovenskem jeziku. Še posebej je to zelo važno glede veruka. Recimo, mi imamo vse vrst veruk v slovenščini. Zdaj, če bi jaz imel en, dva italijansko govoreča in ne znajo, bi mogel zaradi dveh bi morali imeti vse v italijanščini. Ne, če je treba imeti v italijanščini, bomo imeli posebej, ker otroci, isto velja za naše šole niso dvojezične. Naše šole so vse enojezične. In vsakdo, tudi če se nekdo, ki je italijansko govoreč, želi vpisati v slovensko šolo, se mora naučiti v slovenščini, ki je vrst pouk in vsi predmeti se poučuje v slovenščini. S tem se ohranja tudi živ jezik v naših vaseh, med ljudmi, v družinah. Ne, da bi se je bilo to, kot da se govori samo v šoli ali pa kadar je uradno, doma bi pa po vasi pa v družini se pa govori en drugi jezik. Ne, ne. Morda je problem pri tistih družinah, kjer sta oče pa mati dvojezična, en je Italijan, en Slovenec, včasih prevladuje lahko malo bolj italijanščina ali pa z enim govorijo italijansko, z drugim slovensko. Ampak nasplošno je to zelo močna podlaga, da ljudje govorijo živ slovenski jezik tudi vedno med seboj. Zaradi tega se mi zdi izredna pomembnost tega v domačem jeziku. In zdaj, če govorimo še o ostalih dejavnostih, pri nas, kot sem omenil, imamo zelo veliko takrat dejavnost okoli 15. augusta, veliko dejavnosti imamo tudi glede naših zborov, ki imamo otroški zbor, imamo mešani pevski zbor, zelo dobro je organiziran veruk, ker ga imamo od 1. do 8. razreda in kar je še pomembnejše, da tudi otroke nimamo samo pri veruku, ampak dvakrat na leto vedno tudi peljemo na skupne počitnice, ki so delo duhovne, delo počitniške. Tam se zopet si povežejo in ker ni to velika župnija, imamo kar piramidalno, od starejših do najmlajših, da so povezani en z drugim. Tam imamo potem v večerih duhovnost, čez dan se gre v hribe, se malo hodi, se pogovarja, tudi kakšne družine pridejo, pomagajo in vse to povezuje potem in veže župnijo v neko celoto. Potem imamo tudi, recimo te prav, ko smo imeli, prej, ko je bilo še malo več mladih, smo imeli zelo dober mladinski zbor, ki smo z njim prepotovali celo Evropo med našimi zamejci, z domci, prosite, in tako smo bili na Dunaju, v Pariz, v Nemčiji, smo bili dvakrat v Franciji, v Švici, Angliji, smo vse videli, recimo, ne, s svojim ansamblom in s petjem. Zdaj imamo manjšo skupino, pa tudi te vedno nastopajo, da s tem tudi pri otrocih ohranjamo tudi slovensko pesem, da potem bi to bilo v življenju uresničeno. To so nekje osnovne, nakratko, te vidiki. Seveda, najvažnejše pa je, da se ljudem da globoka vera. Večkrat pravim, slovenski jezik v naših cerkvah bo ostal, če bomo imeli globoke slovenske vernike. Ne more biti, ne moramo zahtevati, ja hočemo vsak način, da bo liturgija in vse skupaj v slovenškem jeziku. Ni na prvem mestu jezik, ampak na prvem mestu so slovenski verniki in slovenski verniki, če bodo verni, bodo ohranili jezik. Če ne bo vernikov, niti slovenskega jezika ne bo več. Torej, kako je pomembno za naše cerkve in vse skupaj, da smo verniki, globoko verni in s tem, ker smo globoko verni, se zavedamo, da nam je Bog dal tudi dar, da smo Slovenci in bomo se izražali v svojem jeziku in Boga hvalili. To ste zelo lepo povedali. Jaz pa vas občudujem, da ste obdržali tale slovenski jezik v tem delu Italije in
Dolovnikovega okra prihaja med nas Jezus. Mogoče bo vam bo to vprašanje se zdelo malo čudno, ali menim, da veliko ljudi v Sloveniji tega ne pozna. Ali nam lahko pišete zgodovino Slovencev v Italiji? Ja, torej Slovenci tukaj niso tisti, ki bi sem prišli. Tukajšnji Slovenci so Slovenci na teh krajih, prav tako kot Štajerci, kot Kranjci ali katerikoli drugi. Pomeni že od 6. stoletja naprej. Slovenci so tukaj živeli posebno v tem delu Krasa in vse tam do Brega, bi rekli, do Ankarana. Vse te vasi, sam Trst je bil nekoč zelo majhen, imel 20 tisoč ljudi. Šele pod Avstrijo, pisarico Terezijo, ko je naredila iz tega pristanišče, se je Trst začel širiti. Tako so bile vse župnije, vse okolje, bilo vse slovensko. In zaradi tega je tukaj nekje se čutilo, da je to del slovenskega osebja. In če pogledate, vidite, tisoč let tukaj ni bilo meje. Še prva meja je tukaj nastala po letu 18, sam je bila malo del, ki je bila čez Postojno gori, ne. Tukaj, zdaj, ki imamo zdaj mejo, je nastala še leta 1945. Tako da smo ta ozek pas okoli Trsta, je res majhen pas, ki je ostal slovenski v veliki italijanski državi, ne. Je pa zanimivo, da Slovenci imajo tukaj še eno, poleg vseh teh zgodovinskih, kulturnih vidikov, če samo omenim, da nekoč je bil Trst največje slovensko mesto, da so bili tukaj veliki kulturniki, tudi danes imamo velike kulturne osebnosti, prej omenim samo dva, ki vsi poznajo, našega velikega pisatelja Alojza Rebulo in znamenitega pisatelja Borisa Pahorja in še bi lahko naštevali. Ampak zanimivo je, da slovensko morje in slovenski ribiči so bili vedno od Trsta do Tržiča. Glavno jedro slovenskih ribičev je bila Nabrežina, Sveti križ, ali pa Kontrovele recimo, ne. In še tista lepa pesem Nabrežino blizu Trsta, se poroče, ki je bil rib, te je rodil ribič in podobno. In tudi tukaj je znamenita, znameniti ribiški čon, ki je zdaj tudi kot znamenitost zgodovinska, mislim, da je v Sloveniji tudi razstavljen, imenovano Čupa. Pomeni, edini slovenski ribiči v zgodovini so bili ravno na tem delu morja, ki pa danes nekako ni več ribiški, ker nekoč so ribiči bili z majhnimi bičovni, danes je vse to drugače, tako da je zanimivo za zgodovino vedeti. Slovenskih ribičev ni bilo v Kopru, ne, ali v tistem delu, ker so bila to istrska mesta. Tukajšnji del pa je bil čisto slovenski. In zanimivo je tudi, da vsa, ko se je začela enkrat oblikovati tudi liturgija, liturgične knjige in vse to, je bila vedno ves ta del vezana na Ljubljano. Vedno smo dobivali liturgične knjige iz Ljubljane, pa ne bo sveto pismo, pa ne bo nedeljske lekcionarja in podobno. Torej ni se nikoli tukaj prevajal, ampak avtomatično je prišlo vse iz Slovenije in je ta slovenski način bil zelo vključen. Tudi čeprav je bila druga škofija, kot vsimo, če je bila Mariborska škofija, zopet so imeli nekaj skupnega za celo slovensko področje. Tako je tudi tukaj vedno prihajala iz Ljubljane ta liturgična povezava, tako smo se vedno čutili vezani, tudi zdaj dobivamo knjige, osnovne vse berila, evangelije, svetopismo, misal in vse iz slovenske centrale, bi rekli, ne. Torej, toliko glede kratke zgodovine Slovencev, se dalo še veliko globje, vse skupaj povedati. No in to je pa tudi zanimivo v tem vidiku, da se tudi zavedamo, da ljudje so bili vedno povezani z centrom, z ozadjem. Danes se tukaj malo se spreminja, ker se vasi spreminjajo, ker se zemlja prodaja, nove hiše in novi naseljenci. Kako se bo v bodočnosti to obračalo, ne vemo. Škoda bi bilo, če bi te slovenske župnije, namreč slovenske župnije,
so vse okoli Trsta. Imamo 14 slovenskih župnij. In v mestu je 8 središč, kjer je slovenska služba Božja. Tam so sicer italijanske župnije, ampak slovenski duhovniki imajo neko avtonomijo, ki skrbijo samo za Slovence. So pa vključeni v eno župnijo. Tukaj pa imamo župnije vse od Svetega križa, potem je župnija Prase Kontove, potem tukaj gori v hrib na Šrebljen Tabor, potem so občine, so Trepče, Bazovica, to je ta kraški del. In še nova župnija Pesek, ki se je ustanovili, ko je propadla župnija Gročana, ko so cerkev podrli in je bila tudi ta razdelitev med obema mejama. No in potem se pa spustimo dol proti Istri, to je pa istrski del, ki mu rečemo Breg. V Bregu so potem pa še župnije, kot je Katinara, je potem Jožefovo svetišče v Ricmanjih, potem je cerkev svetega Antona v Borštu, pa je potem župnija Boljunes, pa Dolina in Mačkovje. Torej, ta je pa ta breki istrski del slovenski. Potem so pa še v centru, tam, ki so bile nekaj slovenske župnije, pred 100 leti so zdaj te slovenski centri, pa povem samo nekaterih glavnih, kot so Barkolje, kot je Rojan, kot je Sveti Ivan, Sveti Jakob, Škeden in podobno. Ne? Kako pa Slovenci ohranjajo svojo identiteto? Slovenci, če hočejo ostati Slovenci, morajo na več plasteh ohraniti svojo identiteto. Prej sem govoril bolj na verskem področju. Potrebno pa je imeti tudi kot manjšina neko zaščito. V Italiji imamo neko zaščito kot manjšina, ampak ni dovolj. In to posebno čutimo še v tržaškem delu, v tržaški občini, ki je večinoma italijanska, posebno samo mesto. Občina pa ima zelo veliko tudi kraških župnij, kraških vasi in ni tam nekje uradne dvojezičnosti ali kakšnega posebnega poudarka in poudarka na Slovence. Zato vsi Slovenci morajo mnogokrat tudi sami zelo pomagati. Imamo možnost, in da imamo slovenske šole, kot sem omenil, vse slovenske šole. Imamo od vrtca, osnovno šolo, nižjo srednjo šolo, potem v višjo, to je naša srednja slovenska, ne? In potem do velike mature. Tukaj si Slovenci lahko izberejo vse obdobje v slovenskem jeziku. Potem imamo tudi razna kulturna društva. Kulturna društva so razdeljena, bi rekli, malo tudi ideološko, bi rekli, malo bolj levo ali pa bolj desno, tisti, ki so bolj okoli cerkve ali so okrog ki so verniki ustanovili, ali tam takoj po vojni, ki so ustanavljali drugače misleči versko, ki je bila povezana takrat z, so bili povezani z Jugoslavijo. In to je verjetno tudi malo škodilo Slovencem, ker niso našli skupnega jezika in v tisti medsebojni borbi, en proti drugem, so se tudi izčrpavali. In to verjetno je tudi bil povod, da se počasi tudi Slovenci morda malo zgubljali, se asimilirali in jaz bi tako rekel, morda drugi, ko so videli, kako se mi med seboj krigamo, posebno še od leta 45 do 55, drugi niso imeli niti kaj delati. Ne? To je bila ena napaka, ampak sama kulturna društva kot taka so bogatstvo za Slovence. Imamo kulturna društva, ki so pevska, ali pa potem društva, ki so širša, ki vključujejo in zbore, ali pa povezujejo potem dramske skupine in podobno. Potem imamo tudi športna društva. Športna društva nekoč so bila popolnoma slovenska. Nekatera so potem nekako šla v, s tem, da so začeli sprejemati tudi zaradi pomanjkanja ali kaj podobnega, tudi italijansko govoreče in potem so večinoma dobili tudi italijanske trenerje in zaradi nekaj otrok se je začelo tudi vse govoriti italijansko. Tako da potem se je človek vprašal, koliko to še oni pripomorejo, če je samo slovensko ime, če ni slovenskega tudi delovanja.
In zopet so se zbrali nekateri skupaj in so povezali se, da bi naredili skupno otroško-mladinske skupine, kjer, da bi vse Slovence povezali, da bi bilo le večinoma vse, kar mogoče, v slovenskem jeziku. To je en dober napredek in če bo šlo v to smer, je tudi šport, ki je danes nujno potreben, bo prav tako veliko pripomogel k ohranjanju, ker tam se tudi otroci združujejo. Seveda, najvažnejše je pa za ohranjanje slovenske identitete pa je družina. Če družina odpove, drugo je vse lahko neki dodatek, ampak brez družine, če družina nima neke slovenske zavesti, če ni ponosna na vse to, potem gotovo je tudi velika možnost, da potem se nekje izgubi občutek, kaj si se vseeno, kaj sem se ni važno in podobno. Ne? Je današnji problem tudi v tem, da si je vedno več mešanih porok in med tem lahko računamo, da mnoge se utopijo v italijanskem govornem ali kulturnem svetu, mnoge pa ohranjajo obe kulturi in zelo veliko otrok teh mešanih družin hodi zdaj tudi v slovenske šole. To ste zelo lepo povedali. Bogu hvala, da je tako. Jaz bi pa še naši gledalce oddaje pot poti povabil, da molijo za svoje duhovnike, za svoje prijatelje, za svetost duhovnikov. Kako pa vidite vašo mladino pri vas? Ja, ne bom, glede mladine je tako kot povsota. Ne? Mladina je pod vplivom javnega mnenja, načina, zahodne kulture in to se posebno čuti tudi v odnosu do cerkve. Nekje do Birme nekako še so zelo povezani s cerkvijo, po Birmi, po 15. letu se nekje začne izgubljati. Ampak zdaj ne bom rekel, da je to mladina glavno kriva. Namreč, tragedija, kar se tiče verskega življenja, je, da mnogi, verjetno tudi v Sloveniji tega veliko, ne, zadnji projekt, ki ga starši hočejo narediti svojim otroci, je projekt Birme. In ko je ta projekt končan, zdaj bomo pa počivali. Starši, tako že prej bi shodili redno cerkev, torej, kam smo ga hoteli pripeljati? Ja, če jaz ne hodim v cerkev, se ga pripeljal tam, kjer sem jaz. Jaz pa nisem v cerkvi, torej avtomatično v cerkev otrok ne bo več hodil v skupnost versko, ker tudi staršev ni v tej skupnosti. So samo formalno za Božič, veliko noč. In zdaj, če gledamo tukaj kot našo zamejsko stvarnost, je to tudi udarec za slovensko bitnost, ker se tudi naše skupnosti nekje so šloh, so bolj majhne, ko bi bile lahko močnejše, bi tudi bolj neki začutili moč svojega življenja. Tako lahko nekako potem ta individualizem nas nekje potem spravi v naše lastne majhne domove in smo lahko malo porazgubljeni. Torej, mladina, ne bom rekel, da je karkoli boljša ali slabša, moram pa reči, da slovenska mladina vsekakor nasplošno je ni toliko pod vplivom slabega, kot je italijanska mladina v trstu globalno gledano. Tudi zaradi tega, ker jih kar nekaj se udejstvuje, kot sem prej omenil, športnih družin, kulturnih, so tudi povezane določeno obdobje s cerkvijo, samo se čuti, da ta negativni vpliv Zahodne Evrope in tega razkrajanja krščanskih vrednot počasi prihaja ne med mladino, ampak med starše in ker starši tega ne čutijo, tudi mladina potem nekaj gre po tej se nekaj se skupaj počasi razvodeni. Jaz upam, namreč to se tudi za tega opaža, da v vse povojnem času, tukaj od leta 45, pa že prej je bila kriza, tukaj težko je, da bi kdo bil se odločil za duhovniški poklic. Dejansko od leta 45 do zdaj sta bila samo dva duhovnika iz Tržaške. To je tudi neki znak ene krize. Moram pa poudariti, da je tukaj zelo močno organizirana in dobro organizirana skautska organizacija.
ima svoje viške in svoje pace, zdaj je zopet zelo cvetoča in zelo veliko mladih povezuje. In tako, da jih imaš vsak teden srečanja, poletne počitnice in tudi verski vidik je poudarjen. Morda se bi dalo to še kaj izboljšati, posebno med voditelji, ampak to je za našo stvarnost zelo, zelo veliko bogatstvo. In upam, da bo poleg ostali dejavnosti ali oratorijo in podobno, da bo to tudi pripomoglo nekje k duhovni in tudi narodni rasti. Bog da je, da bi tako bilo. Kaj menite vi, ali se Slovenci v Sloveniji premalo trudimo za ohranjanje tega čistost svojega slovenskega jezika? Glejte, ko sem bil še majhen, se je v slovenskem jeziku zelo veliko uporabljalo nemških besed, ne? In še zdaj marsikatere besede ostajajo, ker smo bili zgodovinsko pogojeni od nemškega jezika. Ne bom omenil teh besed, ki jih vsi dobro poznamo. Tukaj v našem kraju prihaja v naš vsakdanji pogovor tudi kar precej veliko italijanskih besed, tudi med mladimi. Ampak to je naravno, ker smo tako blizu drug ob drugem. Ne? In kljub temu potem, ko pa nekdo hoče govoriti in malo se potrudi, pa teh besed ne bo uporabljal. Zato se mi pa toliko bolj čudno zdi, da Slovenci potem v Sloveniji vnašamo neke besede, ki niso tako blizu našega naroda, recimo, ne. Danes je pojem angleščina, da se preveč, torej vsaka druga beseda med mladimi se uporablja neke angleške besede, ki jih niti tukaj morda mladino ne uporablja italijanske. In tukaj se človek vpraša, kako je to tako hitro, nekaj tujega je tako čudovitega, ne. Slovenske besede pa zmanjkajo. No, meni tudi veliko krat moti, ko slišim pozdrave zdaj v Sloveniji, čao, ne. No, toliko lepih slovenskih izrazov, ampak moramo vedno nekaj tujega najti, ne. In še bi lahko naštevali. Mislim pa, da je tukaj treba tudi iskati, morda pri mladih, da je premalo narodne zavesti. Zdaj, ko imamo svojo državo, kot da nas je nekako v tej državi skoraj biti sam Slovenec. Kot da je to, ne smeš preč poudariti, da si Slovenec. Preko smo bili v tujih državah, Jugoslaviji ali pa Avstriji, Slovenec, Slovenec. Zdaj, ko si v svoji državi, pa ne smeš. Ja, zakaj smo pa naredili to državo? Smo jo naredili zaradi tega, da bodo imeli Slovenci svoj dom, da se bodo čutili zavarovane. In tukaj se mi zdi, da je tega malo poudarka. S tem ne izključuješ nobenega, ki je Slovenec in je slovenski državljan ali na delu. Vsi enakopravni, vsi sprejeti, ampak nekje pa želimo, da slovenstvo, slovenska identiteta raste. Ne da se zaradi drugih mora slovenska identiteta zgubljati. Ostali, če so, ne ohranijo svojo identiteto, mi pa moramo ohraniti to, ker drugače ni bilo nobenega pomena, da imamo mi svojo slovensko državo, niti nima pomena, da imamo slovenski jezik. Če nimamo te volje in te želje, da bi ohranili in v tej naši državi se čutili v svojem domu in nam ta država pomaga, da bomo lažje ohranili identiteto. To še posebej čutimo, mi, ki smo tukaj v tuji državi, ko možemo vsako stvar prositi, pa ti ne dajo. Upam, da se tega ne bo dogajalo v Sloveniji. Da je pot poti teče tudi v hrvaškem govornem jeziku in pravzaprav Slovenci smo tudi pozabili nekatere krščanske pozdrave. To verjetno je pri vas tudi se poznam, kot so hvalim Jezus, Bog vaj živi, Bog daj in tako naprej. Ko da se sramujemo teh besed? Predvsem je bilo pa, bi gledalce povabil, da bi bili kristijani bolj enotni. Dejansko recimo tukaj so določene stvari, ki so zelo nekje se izgubile. Je bilo že nekaj omenjenih, ne, pa nas, čeprav je tukaj tudi nemška beseda, oziroma povedala, ne, Bog žegnaj, ne, Bog klonaj, recimo kaj takega,
preproste, dobro bi bilo, slovensko tudi, če bi hoteli reči, ampak prav te, ki so bili vezani na odnos do Boga, do zahvališnosti, neke višji stvarnosti, se pri nas nekje izgublja. In to je tudi ena škoda, ker se tudi s tem nekje trgamo iz nekih zgodovinskih korenin. In te tudi pozdravi, tudi ko smo duhovnika srečali, smo rekli hvala Jezus, ampak ne, da bi duhovnika pozdravili. Takrat, ko smo ga hoteli pozdraviti kot predstavnika Kristusa. Če si ga pa srečal kot drugače, lahko to drugače pozdraviš, ampak taj te občutki neke vsebinskosti mnogokrat potem tudi manjkajo. Glede enotnosti je pa tako, enotni eni ne bomo nikoli. Lahko pa naredimo, da smo enotni z nekaterimi skupnimi stvarmi, da bomo neki skupni imenovalec in tam smo vsi enotni in se vsi čutimo enako. Mnogokrat nekdo reče, jaz sem veren, drugi pravi, nisem veren. Jaz ne poznam enega človeka v Sloveniji, ki bi bil neveren. Zakaj? Se bodo smejali, moj sem neveren. Pa kako? Ti veruješ, da si neveren, torej ti veruješ v nekaj drugega kot jaz. Ampak neveren nisi, ker nimaš nobenega dokaza, da ni Boga in nimamo materialnega dokaza za Boga. Torej ti veruješ, da ni in jaz verujem, da je. Torej se bomo dala roke kot dva vernika, vsak pa verjava po svoje. Ne moraš pa ti meni reči, da sem nevernik, jaz tudi tebi ne bom rekel, ali pa vernik ali nevernik, ker si vernik, samo veruješ v nekaj drugega. In to bi rekli, ma se res, nekaj imamo pa res skupnega. In če bi znali take preproste stvari iskati, se ne bi napadali. In bi rekli, v bistvu smo vsi vernike, ne? Se brez veri ne moramo živeti. Če jaz ne verjamem sočloveku, če ne verjamem, ko grem v avto, da bom nazaj prišel, se ne bi usedel v avto. In tako naprej bi rekli, toliko teh stvari, ki bi lahko malo širše pogledali in bi se veselili, se najdemo skupne točke. Potem pa lahko debatiramo, kaj, zakaj ti to veruješ, zakaj ti to in bi iskali, mislim, bi bogatili drug ob drugim. Ne pa, da bi se podirali, pa nagajali ali pa celo blatili ali nasprotovali ali ničevali. Ne? Mislim, to hočem zelo simboliko povedati, tako preprosto se da najti skupne stvari, če hočemo. Če pa zanadaš iščemo nasprotne stvari, imamo pa vedno našli, negotovo. To ste zelo lepo povedali in gledalce povabim, da tudi sami poskušajo v ljudeh najti tisto dobro in povezovati. Ali nam lahko predstavite Marjanišče? Da, Marjanišče je postalo slovensko v tem vidiku, da ga je Škofija leta 1951 dala slovenskim duhovnikom, najprej kot zavetišče za osirotele otroke, potem pa kot zavod in kot neko obliko malega semenišča za Slovence, iz katerih naj bi prihajali potem tudi morda duhovni poklici. To je trajalo kar precej let in so ga vodili škofijski duhovniki. Tukaj pa ne bi omenil tudi še enega salezijanca, ki je šel takoj po vojni na Tržaško, to je bil gospod Štuhec. In je bil najprej župnik v dolini. Potem pa po dolgih letih si je on zaželil kot salezijanec, da bi morda bilo le dobro, če bi prevzeli salezijanci to Marjanišče in bi ustanovili kot dom za otroke. Namreč takrat ni bilo srednje šole, so bili samo na občinah in po vseh vseh ni bilo srednjih šole. Tole pomeni 5., 6., 7., 8. razred, recimo, ta vidi. Ker pri nas imamo razdeljeno osnovno šole 5 razredov in 3 razredi so nižja srednja. In so se morali voziti, pa avtobusov ni bilo, in so imeli potem tam kot dom za otroke, da so hodili na opensko šolo. In takrat je on prevzel Marjanišče in začel to voditi seveda pod škofijskim upravnim odborom, ker odbor je škofijski s predsedstvom in odborniki. No, s tem so tudi nekje salezijanci prišli v Marjanišče. To je bilo potem drugo obdobje,
Še posebej pa se je spremenilo po letu 1976, ko sem tudi jaz prišel na Tržaško. Pred mamo je bil še in še zdaj vedno tukaj dela gospod Franc Pohajač. In se je zavod ukinil in se je odprlo samo mladinsko delo širšega področja, pomeni preko kulturnega, športnega, verskega, ki vključuje delo župnijo in ostalih župnij, da bi bilo to središče. Tako je tudi še danes. Med tem časom od leta 90 do 93 pa se je začela tudi prenova marjanišča. To je bilo prej staro in je nekaj bilo že prenovljeno, pa je bilo zelo preprosto. Potem pa smo leta 93 to do leta 2003, do leta 98 celotno marjanišče prenovili s pomočjo dežele in s pomočjo tudi Slovenije, ki je takrat pripomogla z nekaterimi prispevki, da smo to naredili kot obnovljeni center. Ker če tega ne bi naredili, ga bi mogli zapustiti. Enostavno ni bilo več sposobno se ohranjati na tisti način, stroški preveliki, ga bi mogli zapustiti. Če bi zapustili, bi ga kdo odkupil, verjetno bi lahko tudi kakšen center, bi bili pač nekdo drugi in bi zgubili en zelo pomemben slovenski prostor tukaj na Krasu in še posebej na občinah, ki ga bi potem lahko vzeli tudi italijansko govoreči in bi se potem tudi širil drugače. Torej danes v tem okviru marjanišča, jaz sem potem prevzel to gradnjo, nisem jo tudi izpeljal, tako da nismo ostali v dolgovih. In hvala Bogu, zdaj nekako zasproti, nekako kar gremo, čeprav so take velike krize. Danes notri deluje več društev, potem imamo tukaj vsa srečanja, kar se tiče slovenske dekanije, sploh slovenske stvarnosti kot celotnega slovenskega področja v Tržaškem. Toliko v glavnem. Opažam, da si prizadevate, da me deli ohranjate živo vero. Smo tudi v leto vere. Kaj nam lahko poveste o pripravi na sinodo? Kaj pomeni sinoda za Tržaško škofijo? Res smo v letu vere. Prav teh dneh smo slišali, kako je papež zaradi svoje starosti nekako videl, da ne more, da mu moči pešajo in je odstopil in si želi novih moči, da bi vodila to nove moči, ki bi vodile Jezusovo cerkev. Tako tudi Tržaška cerkev se zavedala, da potrebuje nekega novega impulza, nekaj novega, ki bi poživilo vero med tistimi, ki so že verni in da bi ponudili to vero, ki naj bi obogatila tistim, ki so se že delno oddaljili. Pa ne za tega, da bi bili bolj številčni, da bi se hvalili, koliko nas je, ampak na tisti način, kot je želel Kristus, da bi te ljudje bili odrešeni, da se bi počutili zaradi Kristusa srečni. Če bomo to znali podati, ne za tega, da bi število povečevali, ampak zaradi tega, ker želimo tem ljudem pokazati, da edino Kristus lahko človeka osreči in te odreši od te praznine, ki jo ta svet prinaša, potem bo tudi cerkev nehote zaživela v polnosti, naše skupnosti bodo bolj srečne in veliko bolj se mu počutili brate in sestre. In sinoda ima ta namen. Trajala bo 2-3 leta, zdaj so razne komisije, ki pripravljajo, raziskujejo in potem bodo naredili določene točke, ki bi potem na koncu se usmerili v neke perspektive, kako bi potem nadaljevali svoje pastoralno delo in življenje na splošno, kakšna je bila Tržaška cerkev, konkretno v vsakdanjem življenju. Kako vidite prihodnost Slovencev v Italiji? Da, to je veliko vprašanje in tudi sam ne vem točno povedati, kakšna bo prihodnost. Torej, Slovenci bodo vedno ostali tukaj kot manjšina. Vprašanje je, če bodo ostali na teh župnijah tudi kot avtohtona skupnost. Pomeni, tisti, ki so na svojem teritoriju, se bodo zavedali, da imajo svoje strukture, svoje župnije, svoje občine, ker imamo nekaj svojih občin, potem se bo to čutilo, da smo ukorenjeni v zemljo in prostor.
Če izgubimo prostor in zemljo, potem se bomo čutili kot na nekem tujem teritoriju, kot Slovenci, ki so morda v Nemčiji ali podobno. Zato je najvažnejše, če da ohranimo tukaj Slovenci to zakoreninjenost na teritoriji. Jaz nekje upam, da se bo to ohranilo, da ta zavest, ki lahko gre včasih malo več ali malo bolj doli, vprašanje asimilacije in podobno, namreč vprašanje je tudi življenjske moči te naše skupnosti, koliko bo novih rojstev, koliko bomo se želeli ohraniti, družine, da ohranjajo svoj jezik, svojo identiteto, potem je to prihodnost. Morda bo tudi ta povezava, ki zdaj ni meje, da se ljudje gibljajo eni na Tržaško iz Tržaškega v Slovenijo. Tako imamo zdaj precej Slovencev, ki si kupuje hiše v Sloveniji. Tudi določeni Italijani kupujejo hiše onkraj meje Sežana in podobno. Verjetno bo tudi prišlo, da se določeni Slovenci premaknejo tudi proti Tržaški, čeprav tega še ni veliko, potem bo to zaživel kot enovit prostor. To je lahko potem zopet neka pomoč biološka, ki se bo povezala v celoto, kot je bilo tisoč leta. Ne? To je v tem vidiku bi bila to ena lepa perspektiva. Kako bi se pa mi Slovenci povezali lahko tudi za Slovenci v Sloveniji? Mislim, da bi bilo dobro, da bi tudi župnije, namreč nekatere občine se že povezuje z določenimi občini in imajo pobratenje. In lepo bi bilo, da bi tudi do tega prišlo tudi med župnijami. Nažalost, tega nismo mi bili prvi in tudi še tega ni veliko, se kakšne povezave so majhne, ampak ne tako. Na tem vidiku so civilne strukture, posebno občine, te slovenske, ki so znale narediti en korak prej. Če bi bile te povezave tudi med župnijami, nam tukaj za mejcem bi morda mnogokrat marsičem tudi pomagalo. Njim gor v Sloveniji pa, da bi odkrivali, kje so tukaj ljudje, kakšen način življenja, kako živijo, ker več ali manj danes smo si zaradi tega, ker je tudi Slovenija pristopila tisti prag leta 90 iz enega načina življenja v neki državi, neki ideologiji v svet Evrope, se čutimo, da neki problemi so nam isti. Zakaj ti vstopamo v svet zahodne kulture, v dobre in slabe. In v tem vidiku bi si lahko pomagali drug drugemu, vi imate to malo boljše, vi nam to sporočite, nas obiščate, nam date duhovno podporo, včasih lahko človeško podporo, kakšne in tako naprej. Mislim, da to bi bil en moment, da bi bilo dobro, da bi znali se s tem povezati, da bi znali narediti pobratenje med župnijami. Jaz tudi upam, da po Božji previdnosti bo tudi ta oddaja pripomogla, tudi marsikatero zadevo razjasnila, obedotanila. Kaj bi ob koncu te lepe, zanimive oddaje pod poti položili na srce našim gledalcem v Sloveniji in tudi tistim, kateri nas gledajo v tem predelu Italije? Kaj ne rečem? Glejte, zdaj bom rekel kot duhovnik. Želel bi, da bi človek se zavedal, kdo je. Da bi se zavedali, da le v odnosu do Boga imamo neko perspektivo. Najdemo svoj smisel. Želel bi, da bi vsi tisti, ki imajo vsaj malo vere, našli smisel svojega življenja v povezavi z Bogom. Če smo povezani z Bogom, bomo povezani tudi s Kristusom in bomo odkrili Božjo ljubezen uresničeno v Kristusu, ki se za nas žrtvovala. In Kristus želi, da potem mi kot kristjani uresničujemo njegovo zamisel Božjega kraljestva v vsakdanjem življenju. In da smo mi nekje živo telo zdaj, da smo mi njegove roke, njegove noge, njegova beseda, ki govorimo. In zdaj, če bi včasih pogledali mi, ki smo krščeni, kaj govorimo, jo, če bi rekli, da so to Jezusove besede, a ne? Mi smo pa Jezusovo mistično telo. Jezus bi se zaklenil verjetno usta, ne?
Tukaj se mi mnogokrat ne zavedamo, da smo bili poklicani v čudovito službo, pa zaradi tega, ker ne najdemo cilja, smisla, smo bili zaprti v svoj majhen svet, svoje majhne probleme, ne najdemo v tej širini, tudi, ne najdemo se tudi lastne sreče. Kajti, samo tisti, ki je odprt, je lahko srečen. Kdor se je zaprl sam vase, dejansko že mrtv. In jaz bi želel, da bi vsi naši ljudje, vsi, ki gledate, se čim bolj odprli drug drugemu. S tem smo dali nov zagon našemu življenju, naši narodni skupnosti. Veliko več bo zadovoljstva, sreče in ko si bomo pogledali v oči drug drugemu, bomo rekli, lepo je biti, če smo si bratje med seboj in če se zavedamo, da imamo vsi enega očeta. In zahvaljujem se vam iz srca za besede, ki ste jih podelili z našimi cenimi gledalci oddaje Pot poti. In vam želimo bilo blažjega blagoslova na vaši življenjski poti. Ob tej priložnosti je beseda hvala premalo. Edino lahko rečem, naj vam Bog povrne večnosti za vse dobro, kaj ste naredili vsem tem ljudem, temu malemu človeku in Bog povrne. Hvala lepa. Človek se trudi po svojih močeh. Lahko bi morda še kaj več naredil, kar sem in bi bil še bolj zadovoljen, če bi mogel. Ampak z Božjo pomočjo, oziroma Bogu pa daril tisti, da bo našim pomanjkljivostim dodal svoje bogatstvo. Potem skupnimi močmi pa bo Bog naredil tisto, kar želi. Tako bomo tudi povezani z našimi gledalci preko duhovno povezani preko molitve. Vas, prijatelji, pa se zahvaljujem za pozornost. V naslednji oddaji bomo pri naših krščanskih bratih na Hrvaškem. Pozdravljam vas pa s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega snidanja v vaši domači oddaji Pot poti. Hvala Jezus.